Spoštovani udeleženci okrogle mize, uvodoma mi dovolite, da vas vse prisrčno pozdravim in se vam iskreno zahvalim, da ste prišli na današnjo okroglo mizo Šport na tretji včeraj, danes, jutri. Pa mogoče tvoj pogled, kaj tebi osebno pomeni šport? Šport je trenutno del mojega življenja. No. Jaz se zbudim športom, morim spati športom. Ne. V bistvu imam v glavi od 8 zjutraj do 8 zvečer. Zdaj nekdo misli, da to mogoče 2 uri zjutraj, pa 2 uri popovdne, pa tudi to. Ne. V bistvu mi treniramo, ne vem, zjutraj 3 ure, popovdne 3 ure, vmes imaš pa 2 uri pauze, da se naspiš. Ne. To je športna kariera, sem zelo zadovoljen. Mislim, da smo uspeli, leto, mislim, dosegli leto uspehe, imeli smo se krasno. V tem času sem doštudiral, oziroma med kariero se tudi zaposlila, tako da mislim, da je bilo to res nekaj zelo lepega. Tudi vsem dijakom svetujem, da se ukvarjajo s športom, da živijo športom oziroma da se vključijo v bilo kakšen klub, ker to je res način življenja, ki prinese več ali manj samo lepe trenutke. So kakšni negativni, kako se prestopi. Ja, mislim, da tretja gimnazija zelo pripomore k sklanjevanju šole z treningi. Saj so v bistvu vse ocene so naprej dogovorjene. Imite. Tega nismo slišali, dobro. Sem počalni cilika. Tudi mislim, da bo treba gora na Klemenčiču kaj povedati. Ne, ampak dobro, izvoli. Pa tudi mislim, da imam podporo s strani profesorja in tudi sošolcev. Tako pa slišali. Ja, mislim, da prvo red. Po srednji šoli sem se pisal na ekonomsko-poslovno fakulteto. Tam sem pred letom in pol diplomiral iz smeri računovodstva in revizija. Zdaj pa že eno leto delam v Dravskih elektrarnah Maribor v službi računovodstva. Tako da poklicno mi je želja še moče, da bi še kake, recimo kakih izpit za revizorja, ne? Ampak to, ko bom spet začutil te šolske. Morda kdaj je predsednik računskega sodišča? Tudi mogo. Takih ambicij nijam, no, za take funkcije, ampak drugače pa po službi pač vedno kaki pač malo počitka. To, da sprijem k sebi od računalnika, pa šport, druženje s prijatelji, pa recimo kako, ker je zdaj več časa za razne ne vem, za poleti, za morje, po zimi za smučanje, smučam zelo rad, tako da se potem čez vikendi si zapolnim čas s kako tako aktivnostjo. In imeno si, kolego, seveda zahvalim vsem tistim, seveda kolegicam in kolegom, ki ste mi ali nam pomagali pri pripravi te okrogle mize.